Učenci, pozdravljeni. V prejšnji uri smo zaključili z Južno Ameriko in danes odhajamo na zadnji dve območji na Zemlji, v katerih do zdaj pri geografiji še nismo kaj veliko povedali. To sta polarni območji in takšen bo tudi današnji naslov. Kar dajte si je en zadnji velik naslov za letošnje leto, polarna območja. No, se vemo, kako to poteka. Učbenik imamo odprt, pripravljen, kar tam, kjer se začne tema polarna območja, to je stran 101, in pa atlas si odprite na strani 162 in pa 163. Kadarkoli sem prehiter, pritisnite pauzo. No, in dali si bomo en sam podnaslov, to je pregled, in pod pregledom bomo dali vse, bomo pregledali vse glavne lastnosti polarnih območij. In za začetek najprej poglejmo, kako razdelimo polarna območja. Imamo dve polarni območji, torej okoli severnega in okoli južnega pola. Poglejmo na strani 101, ko je uvod v temo, imamo že znano tabelo, ki nam pove, kako se te dva dela imenujeta. Nam piše kaj? Arktika in pa Antarktika. No, pa pojdimo pogledati, kakšna je razlika, kje je Arktika in kje je Antarktika in kakšna je razlika med eno in pa drugo. Atlas sveta, stran 162, stran 163, eno nam prikazuje Arktiko, drugo nam prikazuje Antarktiko. Pa pojdimo najprej na Arktiko. Jaz imam takšen zemljevid, ob katerem vam bom razložil. Glejte, Arktika je območje okoli severnega pola. Ampak kaj je značilno za to območje? Tole, kar mi piše tlele, je severno ledeno morje. Tega poznamo že od 6. razreda. Severno ledeno morje ali arktični ocean. No in ledeno, že tlele barva vam pokaže, da spominja na dejansko led. A je morje, slana voda dejansko lahko zaledenela, če pravimo, da sol preprečuje nastajanje ledu? Glejte, tu so temperature tako zelo nizke, da tudi morje zaledeni. In dejansko bi lahko tudi rekla severno zaledenelo morje. No, vidimo, da večino Arktike torej sestavlja zaledenelo morje, ne pa samo zaledenelo morje, tudi najbolj skrajni deli, najbolj skrajni severni deli Azije in Severne Amerike, torej severnoameriške in pa azijske celine, vključno z vsemi temi otoki, ki grejo proti severnemu polu. To pomeni, Arktika je v glavnem zaledenelo morje okoli severnega pola in pa najbolj severni predeli celin in pa otokov. To je Arktika. Obratno od Arktike je pa Antarktika. No in gremo gledati tule zemljevid Antarktike. Antarktika pa je celina na debelo prekrita z ledom. Kako zelo na debelo, bomo malo kasneje pogledali. To pomeni bistvena razlika. Antarktika je ogromna celina na debelo prekrita z morjem, medtem ko je pa Arktika v glavnem zaledenelo morje z nekaj zaledenelega kopnega. No in kako zelo velika je Antarktika? A se še spomnimo, že v 6. razredu smo se naučili vse celine našteti po velikosti. A je Antarktika na zadnjem mestu? A je kaj prej? No, pomisel, pa ne nadaljevati prej, dokler ne prideš do tega odgovora sam pri sebi. Pritisni pauzo, šele potem nadaljuj. A si me slišal, a me ni slišal? No, kje je po vrsti Antarktika. No, pa preverimo, če ste si odgovorili pravilno. Na tem zemljevidu imamo namreč
Antarktiko in pa Evropo, druga čez drugo. Vse tole, kar je modro, je Antarktika. In vse tole, kar je rdečo, je Evropa. Katera je večja? No, mislim, da je odgovor jasen. Zdaj si pa predstavljajte, naša celina sploh ni najmanjša, pa tudi, če bi bila majhna, sploh ne pomeni, da je to zelo majhen del sveta. Ne, na zadnje 750 milijonov Evropejcev živi na ozemlju Evrope. No, in predstavljajte si, vse to območje je manjše kot Antarktika in predstavljajte si, da je bilo vso to območje na debelo prekrito z ledom. Pa vse to je nepredstavljivo. A ne? In dejansko je težko predstavljivo, če ne vidimo tega na svoje lastne oči, to nas pa žal bolj malo bo imelo v tem življenju to videti na lastne oči. Torej, gremo naprej. S tem, ko smo spoznali glavni dve razliki med Arktiko in pa Antarktiko, pa pojdimo pogledati, kaj že vemo predvidevati o podnebju Arktike in Antarktike. Torej, podnebje, zdaj to že vemo, smo ob koncu 8. razreda, pogledamo geografsko lego, ob pomoči geografske lege določimo, v katerem toplotnem pasu se območje nahaja in glede na to določimo, kakšno je značilno podnebje. No in kar odčitajte iz vaših zemljevidov, recimo najprej za Arktiko, če se vrnem tule nazaj, v katerem toplotnem pasu se Arktika nahaja, kaj je že 66 stopinj pa pol črtka na črtica, nam prikazuje neko teoretično mejo med zmerno toplim in pa subpolarnim toplotnim pasom, medtem ko nam 70 stopinj, kar je približno tule, prikazuje mejo med subpolarnim in polarnim toplotnim pasom. Torej uvodoma ugotovimo, da je Arktika v polarnem in subpolarnem toplotnem pasu. V polarnem toplotnem pasu je eno samo podnebje, to je polarno podnebje, in ker so tam temperature celo leto, s kakšno redko izjemo, globoko pod 0 stopinj Celzija, je to seveda, tu ne uspeva nobeno rastlinstvo. No, v subpolarnem toplotnem pasu pa imamo tundrsko podnebje, za katerega je značilno tundrsko rastlinstvo. Mimo grede, ko smo v 6. razredu spoznali meje toplotnih pasov, smo rekli, naučili se jih bomo zelo matematično natančno, ampak to samo zaradi tega, ker je nam to lažje. Sicer smo pogledali tisti zemljevid, smo videli, da dejansko grejo meje toplotnih pasov precej gor in dol. No, in zelo lepo se to tudi tule vidi. Na primeru Arktike. Arktika je vse tole, kar je znotraj tegale rdečega, tele rdeče črte, no in vidimo, da dejansko gre v nekaterih predelih mnogo dol proti jugu, v nekaterih predelih pa zelo gor proti severu in vse to, kar je tule vijoličnega, tule nam legenda piše, da je to tundra, da je tudi torej tundrsko rastlinstvo in tu je torej tudi tundrsko podnebje in po tej naši logiki, kjer je tundrsko podnebje, tam je subpolarni toplotni pas, vidimo, da je območje subpolarnega toplotnega pasu precej daleč od tega, da bi bilo neka ravna oziroma neka natančno določena krožnica, ne, vidimo, da ga je precej gor pa dol. Torej samo toliko kot zanimivost. Ok, torej podnebje smo določili za Arktiko, za Antarktiko, na Antarktiki
je v glavnem pa samo polarno podnebje, nič drugega kot polarno podnebje. Naše naslednje vprašanje pa se bo nahajalo, se bo nanašalo na en pojav, ki smo ga že spoznali v 6. razredu. Ko smo se pogovarjali o posledicah kroženja Zemlje okoli Sonca. Takrat smo vse natančno pogledali, takrat smo povedali, kaj vse se spremeni na Zemlji, ko Zemlja kroži okoli Sonca, zaradi tega, ker je Zemlja os nagnjena za 23 stopinj pa pol. No in takrat smo spoznali dva zanimiva nenavadna pojava, dva pojava, ki se nahajata okoli se na območju okoli severnega pa južnega pola. Katera dva pojava to že sta? Seveda sta to pojav polarnega dne in pa polarne noči. No, in zdaj boste malo pobrskali po svojem spominu in boste pomislili, koliko časa že traja ta polarni dan in pa polarna noč. Če smo recimo prav na severnem ali južnem polu, ali pa če smo kje drugje malo bolj stran od tega območja. Do kam pravzaprav sploh vsega ta te dva pojava? Nekaj smo o tem tudi že govorili v 7. razredu, ko smo govorili o severni Evropi, smo se nekaj spomnili, pa pobrskajte po svojem spominu, koliko o tem že veste, skušajte se odgovoriti na to vprašanje, pritisnite pavzo in nadaljujte res šele, ko boste si sami pri sebi to razložili. A se spomnite, ko sem vam razlagal o severnem medu pa o pingvinu? No, smo rekli, da če bi bili severni medo, ki bi živeli točno na severnem polu, potem bi točno pol leta doživeli pojav polarne noči in točno pol leta bi doživeli pojav polarnega dne. Samo 2 dni v letu, in sicer na spomladansko enako nočje, ki je na prvi spomladanski dan, in pa na jesensko enakonočje, ki je prvi jesenski dan, samo na ta 2 dneva bi doživeli, da bi dejansko bilo 12 ur sonca in pa 12 ur noči. Potem bi pa takoj sledilo za naslednje pol leta, torej obratni pojav od tega, kar smo imeli prej, recimo na spomladansko enakonočje, bi najprej imeli 12 ur noči, to bi bilo še zadnjih 12 ur polarne noči, na kar bi zagledali sonce in to bi bilo že prvih 12 ur sonca, ki bi ga potem gledali naslednjega pol leta pri pojavu polarnega dne. Torej, na polu, na severnem, na južnem polu, pojav polarnega dne in polarne noči trajata pol leta, kar pomeni, če je 365 dni v letu, to pomeni 182 dni na leto, 182, 183 dni na leto bi doživeli en in drugi pojav in samo 2 dni v letu bi dejansko doživeli menjavanje dneva in pa noči. No, kaj pa, če se ne, če ta severni medo ne živi prav točno na severnem polu, ampak malo stran od severnega pola. Spomnimo se, bolj kot gremo stran od severnega pola, manj časa traja te dva pojava. Ta dva pojava se v bistvu tako širita stran od pola. Kar pomeni, da bolj ko smo stran od pola, dalj časa traja, da nas te dva pojava dosežeta. No in recimo neke preproste številke bi bile lahko takšne, če bi se nahajali recimo na 75 stopinj severno od ekvatorja, bi doživeli recimo nekih 100 dni pojava polarnega dne ali pa polarne noči. No, kje pa? Kje pa bi se morali nahajati, če bi želeli za en sam dan doživeti pojav polarnega dne in polarne noči? No,
kje do kod smo že rekli, da sega da ta pojava. En poseben usporednik smo poimenovali prav zaradi tega, ker predstavlja ta mejo pojavljanja polarnega dne in polarne noči. To sta severni tečajnik in pa južni tečajnik. Torej do severnega in do južnega tečajnika se te dva pojava pojavljata in če bi stali točno recimo na severnem tečajniku, bi na prvi poletni dan za en dan doživeli pojav polarnega dne in na prvi zimski dan za en dan doživeli pojav polarne noči. No, in koliko že je severni tečajnik, tista črtka na črticah, ki nam prikazuje mejo med zmerno toplim in pa subpolarnim toplotnim pasom, to je 66 stopinj pa pol. Dobro, no zdaj pa pojdimo pogledat, kako debela je poledenitev. In imamo moder kvadratek. Moder kvadratek nas pelje v učbeniku na stran 105. Malo kasneje bomo pogledali, kajti začeli bomo z Arktiko. Rekli smo, na Arktiki je tako zelo mraz, da je še slano morje zaledenelo. No in koliko je to na debelo? To je različno na debelo, ampak nekje v povprečju o eni 4 metrih debeline ledu lahko govorimo. Torej morska voda je na Arktiki nekje v povprečju približno ene 4 metre globoko zaledenela. Seveda je lahko manj, lahko pa tudi več kot 4 metre na debelo. Na kopnem so seveda kopenski ledeniki različne debeline. No, ampak vse to, ker je, kolikor je ledu na Arktiki, tako zaledenelega morja kot zaledenelega, torej pravih ledenikov na zaledenelem kopnem, ni nič v primerjavi s tistim, kar je na Antarktiki. Sedaj pa poglejmo skico na strani 105. Skico, tisto spodno skico, preberi, kaj ti prikazuje. In potem pojdi pozorno gledati, kaj ti piše levo in desno pri nadmorskih višinah in potem poskušaj razbrati, koliko je debel led na Antarktiki. Lahko prebereš tudi še kakšen podatek, ki ga imaš na tej skici in potem si skušaj to predstavljati. No, minutka časa. Pritisnil si pauzo in zdaj nadaljuješ z ogledom, ko si vsem tem skupaj razmislil. Koliko ti piše na skici, da je največja izmerjena debelina ledu na Antarktiki? Koliko metrov? Piše ti 4038 metrov. Torej, lejte, do 4000 metrov, koliko je to kilometrov? To so 4 kilometri. Do 4 kilometre na debelo je Antarktika prekrita z večnim ledom in snegom. 4 kilometre na debelo. Pa to je nepredstavljivo. Seveda, to je rekord, ampak v povprečju pa je debelina ledu na Antarktiki 2300 metrov. To pomeni, seveda, ponekod ga je več, ponekod ga je manj, ponekod tudi ni nič ledu, ampak v povprečju lahko vzamemo, da je Antarktika, ki je večja kot Evropa, 2300 metrov na debelo prekrita z ledom. Vsa naša Evropa, 2300 metrov na debelo,
prekrita z ledom in še več. Kako nepredstavljive količine ledu to so. No, in tudi tu pod skico vam je pisalo, da antarktični led zavzema kar 4/5 vsega ledu na Zemlji. In seveda ta led je sestavljen iz sladke, torej vode, ki je padla nekoč v obliki padavin na Antarktiko. In če se spet vrnemo nazaj k 6. razredu, ko smo se pogovarjali o vodovju, pa smo gledali ene grafe in smo rekli, da izjemno, izjemno velika večina vode na Zemlji, kar 97% pa pol vode na Zemlji je slane, samo 2% pa pol vode na Zemlji je sladke in od tega sta približno 2/3 sladke vode v obliki ledenikov. No, in vidimo, da velika večina teh ledenikov se dejansko nahaja na Antarktiki. Torej na Antarktiki so naše največje zaloge sladke vode, ampak seveda je to zelo daleč, tako da no, nam so v glavnem nedostopne. Tako, torej vidimo res zelo veliko, 80% vsega ledu na Zemlji se nahaja na Antarktiki. No, zdaj pa na en pojav, povezan z ledom v morju. In sicer to so ledene gore. Pa pojdimo pogledat, zakaj so ledene gore bolj nevarne, kot to izgleda na prvi pogled. Moder kvadratek nas bo peljal v učbenik na stran 104. In prikazuje nam na strani 104 zgoraj nastanek ledene gore. Kaj so ledene gore? Če zdaj pogledamo tole skico. Vidimo, da so to eni ogromni kosi ali pa lahko bi rekli grude, ta izraz smo že pri grudastem gorstvu spoznali v 7. razredu, torej neki ogromni kosi ledu, ki se odlomijo od kopenskih ledenikov. Kadar se pa, to je samo tako kot zanimivost, kadar se pa zaledenelo morje, kadar se pa kos zaledenelega morja odlomi, takrat pa bolj govorimo o ledenih ploščah. No, ampak sej, eno ali drugo je precej podobno. Ampak govorimo zdaj torej o ledenih gorah. Zakaj so predvsem ledene gore bolj nevarne, kot to zgleda na prvi pogled? Glejte, en tak ogromen, ta kost, taka ogromna gruda ledu se je od kopnega odlomil in padel noter v morje in zdaj po morju plava. Ampak poglejte skico. A je velika večina ledene gore nad vodo ali pod vodo? Vidite, da je velika večina pod vodo. Jaz imam tule še eno morda lepšo uprizoritev, kje je res problem. Tale uprizoritev. Glejte. Samo en majhen del, če smo natančni, samo 10% vsake ledene gore štrli ven iz morja. 90% vsake ledene gore se vedno nahaja pod morsko gladino. In, kar morda na oni skici ni bilo ravno lepo dobro prikazano, pod morjem se dejansko ta ledena gora še bolj razširi. In tu se skriva glavni problem, zakaj so ledene gore
tako zelo, torej mnogo bolj nevarne, kot gledajo na prvi pogled. Zakaj? Pomisli. Ja, zato, ker če bi se želeli ledeni gori približati z neko ladjo, pa bi pozabili na to, da je pod morjem, da se ona še razširi, bi se naša ladja zaletela ob ta leden del in to led je seveda, se vemo, oster, močan in bi našo ladjo zdrobil in naša ladja bi potonila. Zanimivost. Danes je 14. april. Jutri bo 15. april in na 15. aprila je potonil Titanik. In vi se spomnite, morda filma ste ga gledali, v filmu je to zelo dramatično prikazano. Ladja naj bi se navidezno na las izognila ledeni gori, nalahno naj bi podrsala ali pa do milimetra naj bi šla nad morjem mimo ledene gore. Ampak seveda tudi, če je bilo to v resničnem življenju res tako, se je tista glavna katastrofa zgodila pod vodo, ko je podvodni del ladje, tu ko se je ledena gora razširila, v bistvu mu je Titaniku raztrgalo oziroma pustilo globoke zareze pod gladino in seveda to je bil potem glavni razlog, da je ladja potonila. No, in še en pregovor vam lahko s tem v zvezi povem, da je to samo, ste že slišali za pregovor, da je nekaj samo vrh ledene gore. No, zdaj ta pregovor lahko bolje razumemo, kajti vidimo, da samo 10% ledene gore nam je vidne, vse ostalo, kar se nahaja pod vodno gladino, nam je dejansko ne vidimo. Je vidimo, da se velika večina nahaja pod vodno gladino in nam je torej nam neviden. No, in tudi v to prihaja ta izraz, da je to samo vrh ledene gore. Torej, s tem hočemo povedati, vidimo samo en majhen del ali problema ali nekega pojava ali nečesa, o katerem se pogovarjamo, govorimo, spoznavamo, velika večina nam je pa pravzaprav sploh še neznanega, nevidenega, ne vemo, kako to zgleda. No, te ledene gore, ko se odlomijo od celinskih ledenikov, jih morski tokovi lahko zelo, zelo daleč stran od tam, kjer so nastale, zanesejo. No, in to je bil tudi recimo glavni problem, zakaj je Titanik trčil, ker v bistvu niso pričakovali, da res bo kakšna ledena gora tam, pa je bila, niso bili pozorni, potem so jo prepočasi so jo odkrili in so se potem vanjo zaleteli. Kakšen bo pa rekel, da obstajajo, je slišal, da obstajajo tudi ladje, ki se jim reče ledolomilci. Glejte, tudi ladja ledolomilec, če bi se zaletela v ledeno goro, ne bi mogla nič proti ledeni gori, celo takšna ladja bi verjetno potonila, če bi se prehitro zaletela v ledeno goro. Kaj ti ledolomilci, to vrstne ladje niso namenjeni, da bodo drobili ledene gore, pač pa so ladje ledolomilci namenjene, da bodo drobile zaledenelo morje, kjer smo rekli pa, da je gladina zaledenelega morja mnogo bolj plitva, nekaj metrov. In kaj dejansko ladje ledolomilci delajo? Dejansko nekak se naslonijo gor na to zaledenele ploskve v morju in svojo težo jih prelomijo in na takšen način potem v bistvu naredijo kakšni ali sami sebi ali pa kakšni ladji, ki potem pluje za tem ledolomilcem pot, da lahko napredujejo skozi morje, ki bi sicer bilo zaledenelo. Torej vidite, da nič ti nobeni ladji, nobena ladja ni tako zelo močna, da bi se zaledela v ledeno goro in ta trk preživela ali pa da bi celo ledeno goro dala
na dvoje. No, in tu imamo še eno fotografijo, kaj se zgodi. No, tole je obala Labradorja. Polotok Labrador že poznamo iz, iz Severne Amerike. No, in tule je en občutek, kako izgleda, ko morski tok prinese mimo eno tako ledeno goro. Predstavljajte si, zdaj tu imate za občutek ljudi pa hiše na obali, no, in kako lahko velike so te ledene gore. Malo za občutek. No, zdaj pa gremo na podnebne spremembe. O podnebnih spremembah se zelo veliko pogovarjamo. Vemo, zavedamo se, da so, kaj je njihov razlog. No, in pa poglejmo, kako podnebne spremembe vplivajo na polarna območja. A ste mislili, da kje vplivajo, da sploh nič ne vplivajo? A ste sploh že kjerkrat o tem razmišljali? Kaj se dogaja, kaj se še bo dogaja in kakšne bodo posledice tega? Glejte, če se dogaja globalno segrevanje, malo logike. To pomeni, vse povsod na Zemlji se temperature počasi, zelo počasi zvišujejo. To pomeni, da je globalno segrevanje. Ponekod se zvišujejo hitreje, ponekod počasneje. To tudi pomeni, da na območju okoli Arktike in Antarktike se temperature zvišujejo in s tem to vpliva po eni strani na taljenje kopenskih ledenikov, po drugi strani pa tudi na taljenje zaledenelega morja. No, in zaenkrat bomo govorili o, najprej vam razložim, kaj se dogaja na Arktiki, kjer je zaenkrat to, ta problem, ta posledica podnebnih sprememb najbolj očitna in na življenje v Arktiki ima najhujše posledice. Glede, tole je satelitski posnetek z leta 1984 oziroma to je skica narejena na podlagi satelitskega posnetka z leta 1984. Vse to, kar je belo, to je severno ledeno morje, ki je bilo zaledenelo v času poletja na Arktiki. Tole je pa nekaj let star posnetek oziroma posledica stanja nekaj let nazaj. Bistvena razlika. A je, se strinjate? No in tule, če se jaz malo zmanjšati sem se hotel, tale graf tu, če ste pozorni, vam prikazuje še starost tega ledu, koliko je led star, torej temnej, bolj ko je močna bela barva, starejši je led, bolj kot je svetlo modra barva, mlajši je led, to pomeni, da je v bistvu nastal v zadnji zimi. No, dajmo še enkrat pogledati, primerjavo. Ne? Glejte, velika večina ledu nekoč je bilo zelo starega in zelo malo je bila, rečemo temu, mladega ledu, medtem ko je danes zgodba čisto drugačna in predvsem, kaj je bistveno območje, ki čez poletje ostane nepoledenelo, ki ostane poledenelo čez poletje, je bistveno, bistveno manjše. No in kje je zdaj tu problem? Za človeka po eni strani se mu zdi, da tu problema pravzaprav sploh ni. Morje bi si mislil, če bo zaledenelo, pa se čez poletje odtaja, kje je tu problem? Zaradi tega se tudi morska gladina nič ne dvigne. Kaj ti? Če je morje zaledenelo ali pa če se odtaja,
Količina vode v morju se zaradi tega ne spremeni. Tu ni problem, nekje drugje je problem. Namreč, če v Arktiki, kjer je polarno podnebje, ni rastlinstva, to še ne pomeni, da tam ni kakšnih živih bitij. Živa bitja seveda so. Recimo, lahko izpostavimo samo že omenjenega severnega medveda. Severni medo živi od rib, ki jih ujame v morju. Ampak severni medo tudi ne more ves čas plavati v morju, saj ni kit. Severni medo recimo potrebuje ledene ploskve, da na njih lahko en del časa počiva, spi, tako kot vsako drugo živo bitje. In ker se ogromna območja Arktike, poleti, ker se tam led stopi, severni medo dejansko več ne najde nobene ploske, ledene ploske, na katero bi se lahko zavlekel gor, malo počil in severni medo od izčrpanosti umre. Ko pa umre eno živo bitje, to vpliva, glejte, kot geografi vemo, ena stvar se spremeni v pokrajini, to vpliva na vse ostale elemente pokrajine. Kakšen bi si lahko mislil, pa kaj, tudi če izumrejo severni medvedi? Ni tako enostavno. Severni medvedi so tudi pomemben del ekosistema na Zemlji. In če oni izumrejo, bo izumrlo še kaj drugega. In ni problem samo pri severnih medvedih, še pri marsikaterih, to je bil samo en primer, je še na stotine živalskih vrst, ki so odvisne od ledenih ploskev in če teh ni, potem ni tudi oni izgubijo življenje in če izumrejo, bo to zelo vplivalo na naš celoten ekosistem na Zemlji. Pa vendar, marsikakšen brezvesten človek bi lahko v tem podatku rekel, brez veze, briga nas za tisto, kar je gor na severnem polu. Važno je, da imamo veliko denarja in službe in bogastvo in blagostanje in veliko za jesti in ne vem kaj. No, ravno takšno razmišljanje ljudi na pravih položajih, ampak ne pravih ljudi na pravih položajih, je človeštvo pripeljalo v to situacijo, v kateri se nahajamo. Kajti prihaja za vse ljudi na svetu, tudi za tiste, ki tako razmišljajo, pa še ena mnogo hujša posledica. In sicer, zaradi globalnega segrevanja se pospešeno talijo tudi ledeniki na kopnem. In voda z ledenikov na kopnem odteče v morje. In seveda, tu je pa mnogo večji problem za naš človeštvo. Kajti količina vode v svetovnem morju se povečuje. S tem pa se povečuje tudi gladina morske vode. In če smo že večkrat pri geografiji rekli, da polovica človeštva živi v bližini, v relativni bližini morja. To zdaj ne pomeni, da glih polovica vseh živi prav na obali, ampak zaradi dvigovanja gladine morja bodo obalna mesta na preniski nadmorski višini, tam 2 do 4 metre nad morjem, bodo sprva jih bo vsaka večja plima zalila, potem vsak večji val in na koncu bodo ta območja poplavljena. Ampak že od takrat naprej, ko je bo vsaka večja plima zalila, bodo ta območja postala za človeka neprimerna za bivanje. In to bo pomenilo, ne vem, milijardo ljudi, ki se bodo selili iz obale v notranjost. To bo pomenilo drastične spremembe v tem, kje in kako ljudje živimo. No, in če bi se v sled na Antarktiki stopil, mi smo rekli že kakšne nepredstavljive količine ledu so na Antarktiki, bi to
bi se gladina morja po vsem svetu precej dvignila in marsikatera obalna mesta bi bila zaradi tega v celoti poplavljena. Pa ne misliti, da se bo to morda nekoč enkrat zgodilo. Ne, to se že dogaja. Vsako leto se gladina svetovnega morja v povprečju dvigne za približno 2 mm. Torej nekje v povprečju se gladina morja zaradi topljenja ledenikov že zdaj dvigne za 2 mm. Torej, vidimo, da podnebne spremembe zelo vplivajo na polarna območja. Če še enkrat ponovim, na primeru Arktike vidimo, da živa bitja izgubljajo svoj življenjski prostor, kajti čez poletje se zaledenelo morje, preveč zaledenelega morja stopi in grozi, da se bo celotno severno ledeno morje nekoč čez poletje stopilo, če bo šlo še tako naprej. Drugi problem, ki ima še hujše posledice, predvsem na nas ljudi, ki smo si to zakuhali, pa je ta, da se zaradi topljenja ledenikov dviguje gladina morja in da bodo zaradi tega ogromni obalni predeli zaliti z morjem, preplavljeni oziroma bo življenje tam ljudem onemogočeno in se bodo morali odseliti. No, zadnja stvar za danes so ljudje. Ljudje, ki živijo na Arktiki. Na Antarktiki namreč nihče ne živi, razen nekaj raziskovalcev. Na Arktiki pa ljudje živijo. No, in gremo pogledati, katera ljudstva živijo tam in koliko jih je, pa kako živijo. Eno severno ljudstvo smo srečali že letos, eno lansko leto pri severni Evropi, ene bomo pa letos, tiste, ki živijo v severni Aziji, bomo pa letos spoznali. No, in sicer, kako se imenujejo tista ljudstva, ki živijo na severu Severne Amerike? To so Inuiti. In živijo na severu Kanade in pa na Grenlandiji. No, v severni Evropi smo, na severu severne Evrope, v pokrajini Laponski, o tem, ko naj bi po tradiciji izhajal Božiček, tam živijo Laponci ali, da se spomnite hecnega imena, Sami. Živijo torej v Skandinaviji v pokrajini Laponski. No in tretje ljudstvo, ki pa živi na severu Sibirije, temajo pa sploh hecno ime, to so pa Samojedi. Samojedi, tako se imenujejo. Ne ljudožerci, ampak Samojedi. Samojedi so pa severna ljudstva, ki živijo v Sibiriji. No in koliko jih je? Učbenik stran 101, uvod v temo, tam, ko imate delitev Antarktike pa Arktike, kaj je že stolpec A in kaj je že stolpec B? Poglej pod razlago tabele, če se tega ne spomneš odprej, koliko jih tam živi. No, pozorni pogledajte na to, kaj pomeni to približno 0,5. No, poglejte, kaj vam piše pri razlagi. Kaj je dejansko 0,5, koliko tisoč jih torej dejansko je. No, in mislim bi se, da sam sem pa kaj kešen, pa vidite, da jih je dejansko ogromno. No, za zaključek pa še, kako živijo. To imamo pa moder kvadratek, skica stran 105. Imamo eno fotko, na strani 104 imamo pa še eno drugo fotko, morda ste pomislili na začetku na to skico, pravzaprav, ki nam prikazuje iglu. No, danes, o tem smo se že pri Severni Ameriki, pa tudi lansko leto pri Laponcih pogovarjali,
ne živijo več v iglujih, tega morda samo za kakšnega turista se stavijo, sicer pa živijo v sodobnih hišah, s čim se pa preživljajo? Redijo severne jelene, lovijo morske živali in pa, ker ni ravno lepo, ampak žal je to dejstvo, arktične kožuhovinarje. Pa seveda sem pa kje kakšne turiste, take, ki imajo dovolj denarja pa dovolj veliko željo, da si želijo priti na območje Arktike, tudi sprejmejo in pogostijo in potem še od njih kaj zaslužijo. Tako, toliko za danes, neka malenkost nam je še ostala za pa čisto zadnjo uro geografije, ki jo bomo imeli na daljavo. Do takrat pa ostanite v redu, da se vidimo. Srečno!